Živjo, iz Hude volne se vam oglašam z novostmi. Vsi veste, otroci imajo radi igrače, to je senzorična kocka, ki smo jo kvačkali na spletnem tečaju pri Hudi volni, poleg tega, da je pisana, da ima različne teksture, tudi ropota. In dobila sem novo pošiljko razno raznih pripomočkov za izdelavo igrač. Tukaj so ropotuljice v obliki diska, zelo uporabne velikosti za različne izdelke in takole ropotajo. Potem so prišle ropotuljice okrogle, ki jih enostavno tudi ustavite v kvačkano pleteno igračo. Potem so prišle piščalke, ki jih tudi notri date v igračo in otroko se igra potem pritiska na nje. Potem pa je prišla še ena novost in sicer glasbena škatlica. Enostavno naredimo tako. Evo. In lahko jo dodamo notri v igračo, lahko uporabimo na mobilah, lahko v sedežu, vozičku, kjerkoli. In še ena novost pri Hudi volni so pa števci zank. Marsikdo sprašuje, kaj zdaj to je, kako se to uporablja. Takole izgledajo, so različnih barv. Zelo so uporabni, ko nekaj izdelujemo in ko štejemo zraven vrste zanke, kje se nahajamo, kroge, da si ne rabimo ves čas pisati po listu in označevati in cahnati stvari. Imate enostavno takole števc in potem, ko naredimo eno vrsto, pritisnemo in vidimo, da sem ostala pri 17. vrsti. Potem grem na 18., 19. in tako naprej in si označujem vrste. Če recimo začnem z drugim izdelkom, pritisnem reset takole in začnem iz nule in spet pritiskam nov krog. Evo. To so novosti iz Hude volne. Pozdravček!